Lepo pozdravljeni. 14. marec je za občino Mokronog Trebevno prazničen dan. Ob tej priložnosti so pripravili svečano akademijo, na kateri so podelili občinska priznanja. Slavnostni govornik župan Anton Maver se je v govoru ozrl na 16-letno delo občine. Po njegovih besedah je bilo prav, da sta se Mokronog in Trebevno podala na samostojno občinsko pot, sploh kar zadeva razvoj krajev. Njegov govor je bil obenem nekoliko bolj čustven, saj, kot je povedal, zadnjič praznuje kot župan. Jaz si samo želim, da na temeljih, ki smo jih zgradili iz tako rekoč vse znova, sami, z lastnim znanjem, znanjem naših podpornikov, somišljenikov, člani občinskega sveta, predvsem pa člani občinske uprave, da s tem bodoča generacija nadaljuje. Projekti so na lagerju, treba je samo nadaljevati ali pač ne in pridobiti oziroma predvideti nove projekte. Ampak vse pa mora biti v dobrobit razvoja občine, v dobrobit naših občanov. Zadovoljen je z opravljenim tudi v zadnjem letu. Zelo lahko je to povedati in javnosti na glas predstaviti, da smo bili uspešni v občini Mokronog Trebelno v preteklem letu, da smo skoraj več kot 40% občinskih proračunskih sredstev namenili za investicije. Postorili smo vse tisto, kar smo si z načrtom razvojnih programov zadali. Na prireditvi je podelil občinski priznanji. Alojzu Draganu za več kot 40-letno predanost gasilstvu in za prostovoljno delo ter društvu upokojencev za 65-letno izvajanje številnih projektov ter predajanje znanja mlajšim. Priznanje mi pomeni zelo veliko, še posebej, ki je iz domačega okolja. Doma je najlepše, ne? Vse priznanja so dobra, z veseljem sprejeta. Pač je pa nekdo prepoznal, da moje delo, mojo požrtovalnost, še posebej v prostovoljstvu, tako pri gasilcih, prostofer in tako naprej, v raznih ostalih društvih. Društvo ne dela samo za člane društva, ampak da delamo dobra dela in aktivnosti, razne aktivnosti za druge občane, tudi občine. Zato nam to veliko pomeni. Dobro sodelovanje z občino imamo že kar nekaj let, se smo zdaj v zadnjih dveh letih ene tri dobre projekte speljali. Danes je bilo to omenjeno, prostofer, medgeneracijsko ustvarjalno središče, potem Škrato dežela, tako da smo veseli res tega priznanja. Člani društva se zelo dobro počutijo v novih prostorih, urejenem medgeneracijskem ustvarjalnem središču. Lepo je, v teh prostorih je res prostora za več generacij. Lani smo imeli 5 delavnic že noter izvedel, letos nameravamo, no nekaj nam je, bomo rekli, preprečil COVID, ampak nameravamo nadaljevati z delavnicami, raznimi rokodelskimi delavnicami, ker imamo zelo močno rokodelsko sekcijo in upam, da bomo res pričakovanje spolnili, tako kot so bila na samem začetku v projektu. Listino občine je prejel Jože Luzar za 25-letni prispevek pri snovanju in izvedbi pohoda po Vorančevi poti. Pobudniku je nekaj, ljudje še zmeraj prihajajo pa se vračajo, ne. So tudi Primorci, pa so tudi Korošci, pa ne, vseh koncev zmeraj sprašujejo, a bo letos ali ne bo, ne, in mislim, da enkrat mi je bilo zdaj zaradi korone, drugač pa kar ustrajamo skozno. Tudi sam osebno sem zelo prepričan v delo prostovoljcev in te nagrade, ta občinska priznanja so šla v roke pravih ljudi. Nikoli mi ni bilo težko. Vedno sem bil pripravljen pomagati sočloveku, sosedu, prijatelju. Mislim, da z veseljem to opravljam, drugače ne bi to čel za prostoferja, kar opravljam z veseljem, ko me pokličejo, pač pomagam ljudem.
z veseljem in opažam, ne samo jaz, tudi ostali, da so ljudje zelo hvaležni, kaj jih odpeljamo nekam, pa jim pomagamo pri določenih stvarih in jih pripeljamo srečno nazaj domov. Na prireditvi so podelili tudi znaka civilne zaščite. Srebrnega je prejela Mojce Pekol, bronastega Pavel Jevnikar. Župan je prostovoljnemu gasilskemu društvu Sveti Križ predal novi defibrilator. Občina pa je v prazniku prejela lepo darilo – skvačkan grb v sklopu projekta Slovenija kvačka. Prava mojstrovina je delo Nade Zorec. Zbrani pa so uživali v opernem petju sopranistke Iris Bečaj. V občini Žužemberk so se pred kratkim razveselili pomembnega dogodka. Na dvoru se je z uvedbo v delo le začela dolgo pričakovana obnova Auerspergove železarne, kulturnega spomenika državnega pomena. S tem naj bi občino kulturno in turistično obogatili. Objekti enega najpomembnejših nekdanjih industrijskih obratov na tem območju so v zelo slabem stanju in brez vsebine. Župan in krajani so se zato dolgo trudili, da bi to spremenili. Danes je prvi dan uvedbo v delo in potem bojo tudi izvajalci končno začeli prenavljati to dvorsko železarno. Ko sem nastopil za župana občine Žužemberk, prvi klic je bil, se točno naspomnim, novinarja, kaj bo župan naredil za Auerspergovo železarno. Takrat še točnih podatkov nisem imel, ampak za ta projekt smo se borili na občini 3 leta. To je bilo po neuspehih, 4 poizkusih razpisov, skoraj že vse vrženo v vodo, ampak kljub temu, da sem ustrajal pri tem projektu, sem tudi ta projekt po 4. razpisu tudi dobil. In ustrajno se je izplačala. Tudi minister za kulturo, gospod Simoniti, mi je pri podpisu pogodbe z izvajalcem rekel, da če ne bi tako bil ustrajen, tega projekta sigurno ne bi bilo. Za ta projekt je bilo potrebno, če bi samo čez prste preštel, verjetno preko 1000 klicev, da smo do tega končnega projekta prišlo. Ta projekt bo za dvor, za občino Žužemberk in pa za Slovenijo edinstvenega pomena. Jaz sem zelo vesel, da so tudi v Ljubljani prepoznali, da to občina rabi, pa ne samo občina Žužemberk, to je zgodovina in ta zgodovina bomo tudi v občini delili naprej. Bom rekel, to so besanje mnogih, ne, že desetletja staro, mogoče, če rečem, tudi ne nazadnje upleteno, tudi moja družina, ne, omenil mi že mojega starega očeta, mojega očeta Franca Možeta, že oni so takrat z, bom rekel, aktivnostmi takrat, ne, tega zbirke, ki je sicer postavljena na sprotni strani ceste, se pravi Marjana Marinca, že nekako orali ledino, ne, če rečem, na tem področju in nekako sanjali o tem projektu, ne. Tako da, seveda, mogoče, če rečem, da je to zdaj aktualna tema 2018, mogoče krivično za marsikoga, ki se je že v preteklosti močno prizadeval za izvedbo tega projekta na tem prostoru. Ne. Ja, izredno. Mislim, da je to en tak velik dogodek, ki se ga mogoče zdaj ta trenutek še niti vsi ne zavedamo. Jaz moram priznati, da na to čakam že več kot 30 let, da bo končno do tega nekaj, da se bo tukaj nekaj zgodilo. Dejansko smo na območju spomenika državnega pomena, na območju, kjer je nekoč pač delovala ena največjih železolivaren v nekdanji monarhiji, Avstro-Ogrski. In te, kar je še ti skromni ostanki, zdaj končno smo dočakali ta dan, da bodo ti ostanki obnovljeni, prezentirani pravilno in tudi dobili nek svoj novo vsebino, nek svoj namen in upajmo, da bo to tudi dalo nek zagon, nek predvsem temu turističnemu dogajanju na območju dvora in tudi cele te doline reke Krke. Ne. Pripravili pa bodo bogato vsebino. Predvideno je, da se pač v objektu Lončarija, to je ta objekt, ki je ob reki Krki in je tudi če originalen objekt nekdanje železarne ohranjen, v tem uredi muzejska predstavitev naravne dediščine reke Krke in tudi kulturne dediščine tega območja in same železarne v objektu za mano,
ki je bil pa delno je še ohranjen iz časa delovanja železarne, delno je pa bil zgrajen po drugi svetovni vojni, se pa na tem mestu pač postavi nov objekt, ki vključi tudi še ta najstarejši del, ki bo pa namenjen predvsem za, kot informacijski center, predavalenca oziroma prostor za občasne razstave, za nekim manjšo restauracijo, sanitarijem in pač vse to, kar neka taka muzejska predstavitev tudi potrebuje za svoje delovanje, ne. Poskrbeli bodo tudi, da bodo obiskovalci dobili predstavo, kako je bila celotna železarna videti nekoč. Ob tem se bo pa ob dimniku, ki je tudi ohranjen in bil tudi že obnovljen, pa postavi tudi neka interpretacija, pač predstavitev stavb, ki so stale na tem območju, na podlagi pač raziskav, ki so bile opravljene in starih načrtov, je predvideno v, predvsem z zasaditvijo, pač postavitev tudi, kje so stali tudi ostali dimniki, območje plavža, tako da bo tudi to malo s to neko posebno zasaditvijo in ureditvijo tudi prezentirano pač v tem, kako je pač železarna takrat zgledala. Pogodbo z izvajalcem projekta, koroškim gradbenim podjetjem Kograd IGM, so podpisali že konec minulega leta. Zdaj bo obnova vendarle stekla. Malo trajalo, da smo prišli do pričetka do te uvedbe v delo, tako da danes nam predajo kompletno dokumentacijo, da pregledamo, se pripravimo. Po roku, rekel, 10 do 14 dni pričnemo z postavitvijo gradbene opreme, ograje in z izvedbo del na objektu. Projekt je zahteven, kar se tiče glede zgodovinskega pomena. Časovnica objekta je 8 mesecev, da se objekt zaključi. Poglavitno je, da se prej odstranijo strehe, naredi statična stabilizacija vseh objektov, potem se pač ne nazaj skupaj sestavljate. Spomeniško varstvo okna, stavbno pohištvo v kompletu, zunanja ureditev, ohranitev sten, vzidja, zanimiva stvar. Ta projekt kompletno financira država Ministrstvo za kulturo. Mi smo udeleženi samo, da priklopimo elektriko in pa da izvedemo priključek na kanalizacijo. To je občinski del, vse ostalo je pa na strani države. Projekt bo približno stal več kot 2 milijona evrov. Z obnovljeno železarno bosta kraj in vsa občina pridobila veliko. Mi to smatramo kot nekakšen semenski kapital, če hočete, ali pa seme, ki bo zaštartalo nek razvoj v naši občini, na dvoru konkretno v občini in okolici seveda, ker stvari, ki jih podrazumevamo razvijati naprej, seveda se tikajo cele občine, mogoče tudi regije, tako da ja, je to zelo, zelo pomembna zadeva. Občina bo pridobila sigurno pri prepoznavnosti in pa seveda več turistov v samo občino Žužemberk. Tudi občina Žužemberk stremi, da pripeljemo čim več turistov, ker občina ima nekaj za pokazati. S to pridobitvijo pa sigurno bomo pridobili en velik zalogaj kulturne dediščine. Kot sem že rekla, to je, jaz mislim, da je izjemnega pomena, ne samo za dvor in za občino, ampak za celo dolino Krke. In upamo, da bo tukaj res zaživel tisti informacijski center. Ne, ni to samo za samo železarno, ampak za celotno območje občine Suhe krajine, da se bodo tukaj videli interes tudi sosednje občine kot neko izhodišče za izlete, za srečevanje, za predstavitev Suhe krajine, njene dediščine, konc koncu vseh, kar lahko to območje ponudi. Ne. Vsi že težko pričakujejo konec obnove in glede na to, koliko časa so čakali na začetek, bo 8 mesecev bržkone hitro minilo. V občini Dolenjske Toplice je nedavno zaživel program Pelji me prosim, ki zagotavlja brezplačne prevoze starejših in invalidov, sicer samostojnih, pri upravljanju vseh življenjskih potreb. S tem se pridružujejo številnim drugim občinam, ki tudi tako skrbijo za ranljive skupine občanov. Topliška občina se je z ureditvijo prevozov odzvala na pobudo tamkajšnjega društva upokojencev. V društvu smo seveda pristopili k anketi in zbiranju teh podatkov. Približno 60 potencialnih kandidatov smo dobili, od tega jih je 30, ki skoraj trenutno rabi prevoz. Na pobudo Društva upokojencev Dolenjske Toplice smo se seznanili z dejstvom, da se staramo tudi pri nas v Toplicah in da je vedno več naših občank in občanov, ki potrebujejo pomoč tudi v obliki
prevoza do tistih vsakdanjih včasih opravkov, ki jih ljudje moramo upravljati. No in ugotovili smo, da bi morda to storitev, ki jo v velikih občinah že imajo, na začetku poskušali izvajati sami. Upravičenci naročijo prevoz 3 dni vnaprej po telefonu. Občina bo zagotovila prevozno sredstvo, torej avto in vse tisto, kar je vezano na avto, torej na vzdrževanje in na gorivo. Društvo upokojencev pa zagotavlja 7 oziroma morda celo 8 prostovoljk in prostovoljcev, ki bodo izvajali te vožnje. Strani društva upokojencev je zadolžen koordinator za koordinacijo predvsem med temi prostovoljkami in prostovoljci, medtem ko klicni center, če tako lahko ta izraz uporabljam, pa bo pri nas v Ticu. Prevoze bomo izvajali vsak dan od 7 do 4 popoldan. Prostovoljci so se v projekt že dejavno vključili. Mi imamo ta teden sestanek z našimi povereniki, ki pokrivajo naš teritorij na občini Dolenjske Toplice, kjer jih bomo seznanili z natančnimi navodili, kako bo projekt potekal. Ti pa bodo prenesli te podatke oziroma obvestila in navodila upravnikov. Zelo sem zadovoljen, smo zadovoljni v društvu z prostovoljci. Brez kakšnih kolih pregovarjanj so pristopili temu programu in brezplačno bodo upravljali te prevoze. No, jaz sem hvaležen društvu upokojencev Dolenjske Toplice, ki to strukturo ljudi pozna veliko boljš, kot pa jaz osebno ali pa mi na občini. In seveda oni ugotavljajo, da je takih potreb vedno več, zato tudi hvala za ta predlog in pa evo, jaz sem prepričan, da nam bo skupnimi močmi uspelo zadovoljiti te potrebe občank in občanov. Uporabniki storitve Pelji me prosim morajo imeti stalno prebivališče v občini. Upravičence je zelo težko vnaprej določiti, zato govorimo o starejših ljudeh in pa o invalidih, ki imajo res drugačne zmožnosti, da se peljejo v novo mesto, morda na kakšne ali to upravna enota ali sodišče, kakorkoli že. Zelo težko bomo tudi kakšnega zavrnili. Praktično ne vidim situacije, torej trudili se bomo, da bomo res ustregli vsem. Tudi za potrebe v trgovino, vendar pa smo to rekli, da naj bo to živilska trgovina, ki je najbližja stalnemu prebivališču občana in pa v primeru, če bo avto seveda na voljo, in pa omejili smo obisk trgovine 2-krat na mesec. Zaenkrat bodo projekt mobilnosti starejših izvajali sami. Premalo izkušenj imamo, da bi zdaj lahko se pogovarjali kaj, vendar pa ja, če bo teh potreb toliko, da jih ne bomo mogli sami koordinirati, potem se bomo po vsej verjetnosti poslužili kakšne znane platforme, ki že v Sloveniji obstajajo. Potreba po takšni storitvi na območju občine so sicer začeli zaznavati pri izvajanju projekta Starejši za starejše. 12. marca smo obeležili Gregorjevo, dan, ko ptički zaljubljeno čivkajo. Po starem koledarju je ta dan veljal tudi za prvi spomladanski dan. Gregorjevo pa je prav tako čas sejmov. Naša ekipa ga je obiskala na Veseli gori. Tam ima sejem dolgo tradicijo. Prvič so ga gostili že leta 1760. V zadnjih 2 letih ga zaradi razmer ni bilo. Očitno pa so ga obiskovalci in prodajalci že težko pričakovali. Vreme je super, obiskovalcev je zelo veliko. Takih zadev bi moralo biti v teh okoliših več. Res je super, ker se je zdaj vse odprlo in upamo, da bo naslednje leto zopet tako lepo vreme in da bo sejem odprt. Ja, res, moram reči, zdaj po koroni mislim, da se kar pozna. Veliko ljudi je, jaz priznam, sem prvič tukaj v Šentrupertu na Veseli gori, tako da sem presenečena, res, zelo dobro. Zelo lepo, lejte, bilo je cajt, 2 let, zdaj, kaj ne smo mogli, zdaj smo se malo zaloge naredili, zdaj bomo spet prodajali. To je tradicionalni sejem na Veseli gori,
In seveda smo zelo veseli, da smo lahko tole se uresničilo spet. Turistično društvo Šentrupert je organizator, je največ upora dala v to oziroma energije in dela. Tako da seveda smo veseli, da se tukaj dogaja in da ljudje pridejo kupiti te reči, ki se v spomladi potrebujejo, pa za otroke tudi precej ponudbe. Jaz sem izredno zadovoljen z obiskom, tako kot tudi s prijavami naših stojničarjev, ki so prišli v bistvu iz cele Slovenije, tako kot tudi domačini. Imamo 30 stojnic, ponujemo vse od lokalnih pridelkov, rokodelci predstavljajo svoje izdelke in pa tudi jedi, hrano, sadje, zelenjavo, žgane pijače, potem imamo tudi galanterijo, tekstil. 30 stojnic je torej ponujala vse, kar se za pomladni sejem spodobi, tako za odrasle kot otroke. Balon pa pijača, pa velik stvari. Domače stvari, čebulček, česen, suho sadje, ne. To v glavnem ne. Dobila sem kakice, pa balon, pa sladkorna pena. Čakam še ženo, da bomo skupaj nabavili tega, ker se rabi suho sadje, nekaj sadik za en par drevečkov rabimo za posadi, tako da bomo to ogledali in nabavili, kar bo potrebno. V turističnem društvu Šentrupert so po sprostitvi ukrepov takoj poprijeli za delo. Organizacija je potekala cirka en mesec, sodelovali smo tesno z občino Šentrupert in pa z Zavodom dežele Kozovcev. Iz Šentruperta kot turistično društvo pa prvič prevzemamo v bistvu odgovornost za organizacijo takega dogodka, kar mi v bistvu osebno veliko pomeni, tako dokaj mlado društvo z malo člani, ampak smo sodelovali tudi z lokalno skupnostjo, se pravi z občani, ki so bili vedno pripravljeni v bistvu pomagati, priskočiti na pomoč, tako za vagoz, za pripravo celotnega prostora, postavitve stojnic in pa s prevozom vseh potrebnih eksponatov na Veselo goro. In uspel jim je lep dogodek. Ja, v bistvu pohvale so že prišle v bistvu. Vsi so navdušeni na tem, prvo kot prvo, da je lepo vreme, da je sončno vreme. Obisk je nad pričakovanji, tako da jaz upam, da bo vsako leto tako ali pa še več. Ocena prvega pokoronskega sejma je torej dobra. Za prihodnje leto pa že načrtujejo izvedbo v večjem obsegu kot pred leti. Slovenci smo športni narod. Radi se gibamo in smo strastni navijači naših odličnih športnikov, s katerimi se lahko pohvalimo. Pred kratkim so v Kulturnem domu na Mirni podelili priznanja najboljšim športnikom, športnicam in klubom občin Trebnje in Mirna za leto 2021. Najuglednejša priznanja so končala pri rokometaših. Kapetanka ženskega rokometnega kluba Krka in slovenska reprezentantka Petra Kramar je bila izbrana za najboljšo športnico. Glede na to, da sem pred slabim mesecem prejela to nagrado v Novem mestu, kar je bilo tudi nepričakovano, je tole še večje nepričakovanje, ampak z veseljem držim tole v roki, to je le nagrada v moji občini. In ja, za vse odrekanja, za ves trud, bilo je ogromno padcev, se pravi, kar se tiče glede poškodb v moje karieri. Je res, da igram 17 let v Novem mestu, ampak jaz upam, da so zdaj stopničke na gori in da ne bo, da le ne bo poškodb, upam, da najboljše. Njena naslednja želja pa je odhod v enega od boljših klubov na tujem. Težko je karkoli reči, trenutno, glede na razmere, kaj se dogaja po tujini, je res težko, ampak jaz upam, da se mi bo vse odprlo in da bo tudi tujina tista, kar si, tista stopnička, ki si jo še želimo na svoji športni poti, da se bo tudi ta odprla in z veseljem bom zagrabila in odšla, če bo le treba. Športnik minulega leta je Miha Zarabec, ki odlično nastopa za nemški Kiel in slovensko reprezentanco. Svojo rokometno pot pa je začel pri Trimu. Naša rokometna šola je kar nekaj, poleg Mihata so še Staš, Sebastian, Ferlin, ko igrajo v uglednih evropskih klubih, ne, tudi naša mladina, ki zdaj v mlajših selekcijah raste, so jim tu neki vzorniki, tudi zdaj uspehi naše ekipe z lanskim zgodovinskim drugim mestom, pa letos z veliko šanso za prvim mestom, vidijo eni vzorniki in se še bolj trudijo, da bodo tudi oni mogoče enkrat igrali v takih uglednih evropskih klubih, kot igrajo Miha pa Staš.
Že omenjeno zgodovinsko drugo mesto rokometašev Trima v lanski sezoni državnega prvenstva jim je prineslo priznanje najboljša ekipa leta. Leto želijo še stopničko višje. Vsi vidimo en cilj, mogoče taka priložnost, ko se nam ponuje v letišnji sezoni, se mogoče ne bo pojavila in pač bomo vse naredili, da bi pač ostali tu do konca neporaženi, če postane neporaženi, pač to naslov in slavje državnega prvaka. Vodenje ekipe je pred lansko sezono prevzela legenda slovenskega rokometa Uroš Zorman, ki je pred kratkim postal tudi selektor reprezentance. Pač Uroš je jasno je prinesel zmagoslavno, tudi svoji kareli, tako zmagoslavno miselnost je prinesel na igralce, čeprav bi rekel po strukturi imamo slabšo ekipo od Celja, od Velenja, od Ribnice, ampak on je iz njih stisnil več kot 100%. Priznanje športnik leta po izboru navijačev je šlo v roke balinarki Dariji Darinki Mlakar. Župan občine gostiteljice prireditve je navdušen nad vsemi športnimi dosežki. Najprej iskrene čestitke vsem prijemnikom priznanj, seveda čestitke vsem tistim tudi, ki se ukvarjajo športom, kajti šport nas krepi in seveda Slovenija je resnično športna država in vesel sem, da tudi naše dve občine, ki organiziramo skupaj prireditev športnih leta za občine Trebnje in Mirna, organiziramo to prireditev za vse tiste športnike, ki si zaslužijo to priznanje. Na Mirni smo prejeli kar nekaj priznanj, kot ste videli, se pravi, imamo zelo močan badminton, imamo smučarske skoke, imamo nogomet, imamo strelstvo, imamo tudi seveda kar nekaj rokometašic. Čeprav nimamo kluba, pa vendarle v državni reprezentanci trenutno igrajo kar tri mirenčanke. Odločen je tudi, da se bodo še naprej trudili zagotoviti čim boljše pogoje za vse. Osnova, da se šport razvija, je seveda športna infrastruktura in občine Mirna in Trebnje smo veliko naredili v zadnjem času za vso to športno infrastrukturo, čeprav je še veliko potreb, veliko želja, pa vendarle strmimo za tem, da se korak po korak ti športni objekti dograjujejo, izgrajujejo in da jih bodo imeli vsi tisti, ki se športom bavijo, tudi ustrezne pogoje za vadbo. Dogodek je svojo navzočnostjo popestril dvakratni olimpijski prvak Miro Cerar, seveda pa ni manjkala niti dobra glasba. Toliko smo pripravili v drugi marčevski oddaji. Z novimi zanimivimi vsebinami iz naših krajev se vrnemo čez dva tedna. Uživajte v pomladi!